Leta 1964, samo 4 leta po izumu laserja, so se v fotoni začeli ukvarjati z laserji. Leta 2002 so se odločili, da se usmerijo samo v medicinske laserske naprave. Če zelo poenostavimo, je medicinski laser naprava, ki z lasersko svetlobo vpliva na procese v celicah in tkivih. Fotonine laserje uporabljajo zasebne klinike in to za zdravljenje zob, v ginekologiji, najpomembnejši pa so laserji za dermatologijo. Z njimi se lahko odstranijo tetovaže, še posebej priljubljeni pa so tisti za pomlajevanje. Kim Kardashian je bila tako zadovoljna s fotoninim postopkom pomlajevanja kože na obrazu, da ga je sama od sebe leta 2019 javno pohvalila. Ta poseg je lani postal najbolj zaželen estetski laserski poseg na Kitajskem, ki je fotonin največji trg. Pri razvoju ima zelo znanstven pristop, v njem ima zaposlenih 69 sodelavcev in 21 doktorjev znanosti. Fotona odlično sodeluje z zdravniki, njihove ugotovitve pa objavljajo ugledne medicinske revije. Fotona ima izjemno maržo, lani je na vsak evro prodaje ustvarila 37 centov dobička iz poslovanja. Dobre obete imajo tudi za letos, skupina Fotona letos načrtuje 157 milijonov evrov prihodkov in 42 milijonov evrov čistega dobička. V čem je Fotona boljša od tekmecev? Ja, prvo, nihče od konkurentov nima tako lojalne in sposobne ekipe. Biti član Fotone družine je nekaj posebnega. In to Fotoni daje izjemno širino v izkušnjah in v znanju, ki jih pridobivajo naši dolgoletni sodelavci. In ohranjajo tudi naši dolgoletni sodelavci. Drugo, Fotona je skoraj fanatično zavezana lastnemu razvoju in proizvodnji na vseh področjih, ki jih vidimo kot ključne konkurenčne prednosti. Nihče od konkurentov nima tako integriranega razvoja in proizvodnje na enem mestu. In to nam daje samo zavest, da smo se že pred leti zavezali, da bomo nudili zdravnikom samo izključno najbolj zmogljive in najbolj zanesljive naprave na svetu. Tretjič, Fotona je edinstvena v svoji znanstveni naravnanosti. Mene samo, da razvijamo laser in druge medicinske naprave, ampak posvečamo veliko pozornosti tudi bazičnim raziskavam. In te bazične raziskave interakcije človeškega tkiva z lasersko svetlobo, na primer, nam omogočajo, da smo zelo inovativni tudi v uvajanju novih aplikacij. Kakšno podjetje bo Fotona čez 5 let? V Fotoni smo pravzaprav mnenja, da bi bilo lahko miselno in nespametno napovedati prihodnost, sploh pa v industriji, ki jo poganjajo stalne tehnološke inovacije in nenehno uvajanje novih medicinskih terapij in procedur. Zato je Fotonin rast bolj posledica našega zelo discipliniranega sledenja našim strateškim ključnim smernicam, ki pa jih seveda redno pregledujemo in prilagajamo v odvisnosti od naše ocene konkurenčne prednosti in tehnoloških in tržnih priložnosti. Pravzaprav ni nobene skrivnosti, sistematično trdo delo. Vemo pa, kaj hočemo biti čez 5 let. Hočemo biti najbolj spoštovana blagovna znamka medicinskih terapevtskih naprav na svetu.